danes ima veliko večjo verjetnost, da se bosta njegova starša ločila oziroma se razšla, kot je bilo to, da nimo še pred nekaj desetletji. Tak je čas, spreminjajo se navade, spreminjajo se ljudje. A ključno je, kako se po ločitvi obnašata starša. Stiske so namreč lahko zelo velike, otroci prepogosto trpijo. Videli boste pričevanja strokovnjakov in odvetnikov na svoji izkušnji, kako je biti otrok med ločitvijo staršev, pa zelo iskreno govorita tudi Vid in Domen Valič. 24 ur Fokus. Mislim, kakšni stiski otok, ki se mora odločiti med staršema. Kakšni stiski otok, ki mora potvarjati svoje čustva in se prilagojiti enkrat enemu, da mu bo prav, enkrat drugemu, da mu bo prav, ne, mes pa izda sebe. Ne, to je nedopustno. To je zamolčana tema, a za prihodnost naših otrok ključnega pomena, opozarja psihologinja, že 50 let specialistka za družinsko terapijo. Če bi starši se res živo zavedali tega, kaj delajo svojim otrokom, kaj delajo svojim otrokom za Božjo voljo, se to ni bojišče. Nekako jih ne čuje dolgoletno. Vsaka ločitev za otroka predstavlja izgubo. Izgubo stabilnosti preteklih let, izgubo varnosti, ko se poruši otroški svet. Ločitev morda sprva zanika, a vedno sledi proces žalovanja. Je pa tle vedno pač nevarno, da otroci potem nas jemljajo, ali pa takoj v bistvu pripiše podobne stvari, ki jih opazi, ne vem, odnosu med staršama, tudi nas se potem jemljajo. To pomeni, da tudi mene zdaj nekdo nima več rad. Žalovanje se lahko prevesi v depresijo, tesnobo, apatijo, motne spanja, celo prehranjevanja. Ne vedno, a pri polovici otrok je tako. Tretjina od 2500 otrok, koliko jih vsako leto sprejmejo v Ljubljanskem svetovalnem centru za otroke in mladostnike, pride zaradi stisk ob ločitvi. Otroke k njim pošiljajo tudi vrtci, šole, sodišča. Psihologi tu vidijo in slišijo marsikaj. Velikrat pride stvari tako daleč, pa tisti, ko pridejo k nam, da ne komunicirajo, so pa se sploh ne zmorejo pogovarjati. Mislim, kako boš potem ti vzgajal skupaj otroka? Nekateri obračunavajo celo preko medijev. Veliko slovenskih staršev pa se danes razhaja natanko tako, kot v filmu Kramer proti Kramerju. I want my son. You can't have. Kreganje pred otroki, upitje, izsiljevanje in maščevanje prek otrok, blatenje partnerja, zbujanje občutkov krivde, prenašanje svoje jeze, žalosti na otroka. Mnogi zato pristanejo na terapijah. Pisanje človeka, drevesa, hiše, vsega skupaj, družine, začarane družine. To so v bistvu vse psihološke projekcijske tehnike, ki jih uporabljamo. Je pa tudi prostor risanje pomembno, ne? Kakšne motive to izbere? Pojavi se jeza. Jeza na starša, ki je odšel. Jeza na se. Kakšne take maljezne otroce pa odkorišajo lahko, ne? V naši državi je skrb za duševno zdravje otrok očitno drugorazredna tema. Čakalne dobe na preglede in terapije se daljšajo. V Ljubljanskem svetovalnem centru mora otrok, ki ni pod nujno napoten k njim, danes čakati kar 8 mesecev do eno leto. V tem času pa ga lahko travme usodno zaznamujejo. O njenih krikih trpečih otrok pripoveduje odvetnica, specializirana za ločitve in družinske spore. Vkolikor se, bom rekla, glas otroka, njegovo duševno stanje, njegove stiske prezrejo in vkolikor se prezrejo v tako dolgem časovnem obdobju, kot je obdobje 5 let, lahko to rezultira tudi v samomoru ali v poskusu pred tega. Majhni otroci jočejo, večji govorijo z dejanji, se pobrijajo, tetovirajo, režejo. S povzročanjem telesne bolečine skušajo lajšati čustveno. Starši pa med tem v zanosu svojih čustvenih ran rešujejo partnerske odnose. Izgleda, kot da bi korist otroka ostala mrtva črka na papirju. Kot da ne gre za živo bitje, kot da je pomembno samo to, komu izmed staršev se bo otrok zaupal varstvo vzgojeno skrbo, ne pa kakšna bo kvaliteta življenja otroka tudi po razvezi. Take zadeve mene osebno zelo žalostijo. Klici na pomoč prihajajo tudi na centre za socialno delo. Če otrok sam pokliče na pomoč, nedvomno takoj skočimo. To je klic, ki ga je pač treba razumeti, da otrok nima v mreži nikogar, ki bi mu lahko pomagal in takrat se z njim pogovarjamo. Pogosto je neuspeh v šoli ali pa slabši uspeh v šoli,
včasih je tudi kako beganje. Včasih se nam otroci zatečejo v krizne centre za otroke in mladostnike in tam povedo svojo zgodbo. Nobenem otroku se ne bi smelo zgoditi, da trpi več kot bolečino izgube. Veste, da trpi sovraštvo, da trpi konflikte, da trpi čakanje v reševanju ne vem še kakšnih konfliktov, ko on jutri potrebuje in varno posteljo in starši ne zna za svoje zgodbe. Zato naj starša iščeta skupne rešitve in ne zmagovalca. Lani se je ločilo 2432 poročenih parov. V ločitve je bilo vključenih 1882 otrok. V to številko pa niso zajeti razhodi staršev, ki so živeli skupaj, niso pa bili poročeni. Otrok, ki se rodi danes, ima po nekaterih ocenah več kot polovico možnosti, da v svoji mladosti doživi razhod staršev. Ostati skupaj zaradi otroka ni rešitev, ostati skupaj, ker nimaš kam iti, ni rešitev, ostati skupaj zaradi strahu ni rešitev, ostati skupaj zaradi hudih materialnih pritiskov, ker si ne moreš privoščiti, da odideš, ni rešitev. Včasih je ločitev edina razumna pot, zato je pomembno, da se učimo prav vsi, kako po razvezi ostati starš, čeprav nisi več partner. Če otrokom ohranimo starše, potem jih travma ločitve razveze ne bo poškodovala usodno. Kljub včasih strašni bolečini je potrebna velika modrost in čim prejšnji skupni dogovor. Če do zdaj nisi zmogel zavezništva, je zdaj usodno pomembno za vajen otrok. Ko otroci dojamejo, da gresta starša narazen, postaja vse glasnejše vprašanje, zakaj? Zakaj ne živita več skupaj? Polona Kisovec, poslovna ženska in otrok ločenih staršev, se je ločila tudi sama. Ko me moja hči, takrat še 7 let stara, prvič vprašala, zakaj z njenim očetom ne živiva skupaj, in enostavno nisem mogla, nisem ji znala razložiti, ne da bi jo zaznamovala s svojim čustvenim svetom. In potem se mi začela razlagati zgodbo o sončnem princu, o lunini vili, o dveh čudovitih bitjih, ki kljub ljubezni ne moreta živeti skupaj. Za razliko od drugih pravljic se njena ne konča in živela sta srečno do konca svojih dni. Pač pa, in žarela je srečno, mala zvezdica namreč, otrok. Govori o lunini vili, o sončnem princu, ki vsak žarita svojo svetlomo. Potem se one dva nekega dne srečata, se zaljubita. Vendar skupaj ne moreta žareti, zato luna žari po noči, zvezda po dnevi. Zvezdica pa je samostojna svetloba. Tudi, ko se sončni princ in lunina vila poslavljata, ona dva objameta zvezdico, da se krak zvezdice vtisne v srce. In to je tudi ta stavek iz knjige. In kar se tako močno vtisne v srce, ostane tam zavedno. In to je tisto, kar mora mala zvezdica vedeti, da žari ne glede na to, kje živi, a se njena starša kregata oziroma ali sta ločena. Otroka nikar ne zaznamujmo z našo jezo, žalostjo, prizadetostjo, strahom. Se hitro postane bojevnik naših čustev. In se krivi. Če bi bil priden, ne bi prišlo do ločitve. Zato ni treba, da pozna vse podrobnosti in razloge. Otrokom ne dovolite, da se opletajo v ta odnos in jih krati tudi ne uporabljati za to, da se obračunava med sabo in da se pravzaprav veliko krat to že uvidimo, da se jih uporablja za neko komunikacijo med partnerje. Z otroki je treba komunicirati jasno in konkretno. Zdaj, če ti otroku poveš, glej, tudi zelo žalostno je, ne? Ampak starša bova ostala in bova vas ali vajo ali tebe čuvala skupaj. To je prva tolažilna izjava, ki mora biti izrečena. Kaj jim povedati, odvisno tudi od starosti? To meni otroci predvsem vidijo, kaj se čisto konkretno dogaja. Kje spijo, ne, parkomjenjo, kje je zdaj oči, kje je mami. Abstraktnih pojmov, da nima o ljubezni, še dolgo ne razumejo. Sicer pa je povprečno trajanje zakona pred razvezo v Sloveniji 14 let. Torej večina otrok, ko se starša razhajata, osnovno šolcev. To sta bila tudi Vid in Domen Valič. Bila sta stara 8 in 10 let, ko sta se starša razšla. Težko doživaš kot otrok, težko doživaš
odločitev, zato ker je, so neki nemiri, neki prepiri znotraj doma, ki si navajen, da je topo in varen. Ampak sem imela v bistvu to srečo, da sta oba zelo pazila na najine, da ima dala zelo jasno vedo, da nima to nobene veze z nama, da, ima, da je to samo med njima in da ne smemo misliti, da ne imajo kaj manj radi zaradi tega in tako. Zelo pomaga, ja, da se pač čim več pogovora in čim več nekega občutka, to jasno otrok, ki so tukaj po eni strani najbolj oškodovani. Njuna mama, Amanda Mlakar, pisateljica, učiteljica, danes po 20 letih priznava, da sta se sinova kar malo oddahnila, ko je bilo dveletne negotovosti in trpljenja z ločitvijo konec. Njeni spomini. Mislim, da otrokom ni treba preveč zakomplicirati življenje z nekimi težkimi, dolgimi razlagami, ampak je bolje odgovarjati enostavno, preprosto, tudi glede na njihovo starost. Če je prišlo do nekega, neke težave, neke stiske, česarkoli, smo pač o tem govorili. Pomembno, da partnerje lepo govorita drug o drugem, torej z nekim spoštovanjem, kljub temu, da sta šla pač na razen. Na otroško vprašanje, kje je zdaj moj dom, je odgovorila. Pač imajo dom pri meni, potem imajo dom pri očetu, imajo lahko tudi dom pri babici in dedku, pa mogoče pri teti. Tako da imajo lahko več domov in lahko na več domovih dobijo več različnih stvari. Otroci so enostavna bitja, ločenim staršem polaga na srce. Oni potrebujejo ljubezen, varnost in red. To sem trdno prepričana. Torej rutino, s čim manj sprememb. Da ostane saj isto okolje, recimo stanovanje, hiša, šola, ne, prijatelji. Zdi se mi pa še nekaj drugega pomembno, da takrat, ko se partnerja odločite, da ne boste več skupaj, da ne poskušate pripeljati nove mame, novega očeta v zvezo, zaradi tega, ker otroci imajo to že in oni tega ne potrebujejo. Nov partner je lahko za otroke stres, zato je dobro počakati vsaj leto ali dve. Na sveti staršem pomagajo tudi centri za socialno delo, kamor morajo prav vse družine v fazi razhoda. Veliko krat je rešitev tudi to, da se otrok v skupini svojih vrstnikov pogovarja, ker razveze so danes zelo pogoste. In potem, ko otrok pravzaprav vidi, da ni on edini, da je to še od tega šošolca, pa od tega šošolca, ne, potem to v tej skupini vrstnikov tudi lažje predela. Postreže s podatki. V 90% se starši že sami dogovorijo, kako bodo skrbeli za otroka. Sicer pa je bilo lani 17 otrok dodeljenih materi, 179 skupnemu skrbništvu in 85 otrok očetu. 10% parov pa se odloči za tožbo. Gabi Čačinovič-Vogrinčič je kritična. Vsi bi lahko delali bolje. Se absolutno zožuje polje socialnega dela. Centri za socialno delo so pod vedno večjim pritiskom učinkovitega odločanja, streženja računalnikom in tako naprej. Namesto strokovne pomoči socialnih delavcev in družinskih terapevtov morajo v igro vstopiti odvetniki. Nobena sodna odložba ne more biti tako dobra, kot je lahko dogovor dveh staršev, ki sta sposobna komunikacije. Žal je statistika pri odvetniškem delu žalostna. Razumnih staršev je minimalno. Ocenjujem, da je takšnih primerov mogoče 5%. 95% pa je tistih, kjer se starša ne moreta sporazumeti o teh ključnih vprašanjih. A za dobrobit otrok bi se morala spremeniti tudi družbena merila. Poglejte, kako javnost govori, ne? Javnost je takoj, drug poti drugemu. Ne boš mu pustilo, to boš se bo videl, če te zapustil, je se končalo, to sem bo že plačal svojo ceno, ne? Nisem neumna. A veste, mi v naši družbi ni te odprtosti k spremenjenim družinam, k na novo organiziranim družinam. A se da, zato ko se ločujete, razhajate, greste na razen, naredite to kot pametni ljudje. Le volja je potrebna in predvsem zavedanje, da čeprav nista več partnerja, sta še vedno starša svojih otrok. In kaj bomo še videli?